Tako je to že v rajnjene. Ja. Včasih je pa ati ujel raka. Oni mu figerat, ne? Tudi. Fige mu rad. Ampak ne take, ne tiste, ki jih kupiš v trgovini, ja, ampak take pa, sveže, ne? Ja, ja, tudi. Sveže še, take zelene. On je tudi hitro, on je bil 53, če ne strniš. 53? Ja. Malo, ne? Zelo, zelo malo se mi zdi, ja. Pa nimaš kaj tako, je to zelo ajde, ne. Bolezni, ono prej se kar češ, ne. Kaj pa, daj mi povej, kaj pa ti počneš? Jaz sem na kitajskem delala, ne. Na kitajskem sem delala? 7 let. Ampak zdaj od doma. Zdaj pa od doma. Ja, ja.